So mehki, udobni in narejeni, da zdržijo. So Brooks Glycerin 19. Ti legendarni copati zasluženo nosijo naziv ene najbolj udobnih in vsestranskih copat med cestarji. Namenjeni so tekačem z neutralnim gibanjem stopala in gležnja. Zgornji del teh copat je bil preoblikovan, da je še bolj udoben in se prilagodi obliki stopala. Še boljši in udobnejši oprijem omogoča prilegajoč se material 3D Fit Print, ki zgornjemu delu daje strukturo in sposobnost raztezanja. Toda najpomembnejše je v podplatu. Ultra mehka pena DNA Loft vam bo zagotovila izredno mehak tek, vendar brez žrtovanja odzivnosti. Za nemoten prenos teže iz prve v zadnjo fazo koraka pa skrbi stabilizator Omega Flex Groove. Če iščete udobje, mehkobo in trpežnost, z Brooks Glycerin 19 zagotovo ne boste zgrešili.